Lepo pozdravljeni. Moje ime je Tomaž Klajnšek, na srednji šoli poučujem strokovne predmete, natančneje metalurgijo. Danes bi vam rad predstavil našo šolo, predvsem pa bi vam rad predstavil program Metalurški tehnik. Program Metalurški tehnik ponovno izvajamo po več kot 20 letih in danes že uspešno izobražujemo peto generacijo. In kaj pravzaprav metalurgija je? Metalurgija je torej veda, ki se ukvarja z pridobivanjem kovin in kasnejšo obdelavo ter predelavo v polizdelke in končne izdelke. Zato je ta program najbolj privlačen za učence, ki si želijo dobrega povezovanja teorije s prakso, poznavanja fizikalnih, mehanskih, kemijskih lastnosti materialov, preiskovanje in preizkušanje materialov, poznavanje obdelave in predelave materialov, predvsem pa poznavanje materialov in njihovo uporabo. Program Metalurški tehnik traja 4 leta in na koncu dijaki opravljajo poklicno maturo. In kaj dijake čaka v 4 letih šolanja? Program seveda ni sestavljen samo iz strokovnih predmetov. Nekje slaba polovica programa je sestavljena iz splošno izobraževalnih predmetov, torej kemije, fizike, slovenščine, matematike. Strokovnih metalurških predmetov pa imajo na voljo kar 10, 6 od tega je torej obveznih metalurških predmetov, 4 pa so obvezni in 2 od 4 si dijaki izberejo sami. In kateri so obvezni moduli? Materiali v metalurgiji, metalurška tehnologija, procesna metalurgija, preiskava materialov, tehnično komuniciranje in poslovanje ter organizacija. Izbirni moduli pa so livarski postopki, optimizacija proizvodnje, toplotne obdelave in energetika v metalurgiji. Vso teorijo pa dijaki podkrepijo seveda s prakso, ki se deloma izvaja v šoli, deloma pa se izvaja v podjetjih. Med šolanjem pa seveda dijaka čaka 8 tednov obvezne delovne prakse in 3 tedne obvezne delovne prakse lahko dijaki opravljajo v tujini preko projekta Erasmus+. In 2 leti smo to možnost imeli v Bragi na Portugalskem, kjer so lokalna podjetja zaposlila naše dijake. Med šolanjem seveda 9 tednov izvajamo tudi interesne dejavnosti in prav tako interesne dejavnosti potekajo v šoli in zunaj šole. Da pa programu dodamo ustrezno širino, pa 1/5 programa predstavlja odprti del programa, kjer se dijaki srečujejo z osnovom strojništva, mehatronike, informatike, računalništva, podjetnosti, timskega dela, predvsem pa na razvijanju samega sebe. In katere so možnosti po končanem šolanju? Ena možnost je, da se dijak po končanem šolanju zaposli, druga možnost pa je, da dijak po končanem šolanju nadaljuje izobraževanje, saj je skozi 4 leta dobil dovolj ustreznega znanja za nadaljen študij. Pa da ne pozabim omeniti štipendije, dovolite mi, da vam še predstavim štipenditerja, ki vsako leto dijakom nudijo štipendije. Všeč mi je, da imam štipendijo in sem lahko samostojen. Najbolj mi je všeč, da teorijo povežemo s prakso oziroma z delom, ki ga potem tudi opravljamo. Všeč mi je, da imam med šolo stik z delodajalcem, ker lahko opravljamo prakso na Portugalskem. Prijazen odnos profesorjev in pa seveda odmori. Ker imam veliko možnosti za zaposlitev, dober odnos za profesori in veliko zanimivih predmetov. Da je veliko praktičnega pouka. Veliko zanimivega v 3D printanju. Naučil sem se tehnično risanje. Uporabo različnih materialov.
Z šolanjem sem se naučil, kako iz rude dobimo končen izdelek in vse vmesne procese. Naučili smo se, kako brati iz FE3C diagrama in kako deluje ohlajevalna krivulja. Znanje mehatronike. Veliko smo se naučili pri dobivanju kovin iz litij. Jaz bom metalurg. Ko zaključim šolo, nameravam oditi v Ljubljano, študirati metalurgijo, nato pa se zaposliti v Impolu in razvijati nove materiale. Ko bom zaključil šolanje v Slovenski Bistrici, imam namen svoje znanje nadgraditi na tehnični fakulteti v Ljubljani, smer metalurgija. Delo v metalurgiji mi je všeč zaradi polne mere fleksibilnosti, novih izzivov in novih spoznanj. Ker je delo dinamično, vsak dan delamo kaj novega, delamo na sodobnih napravah in imamo super tim. Delo v metalurgiji mi je všeč zaradi tega, ker je zelo dinamično, zelo široko in omogoča mi, da spoznavam zelo kompleksne strukture aluminijevih izlitin, ki jih imamo znotraj skupine Impol. Vodim tim ljudi, ki skrbi, da so naši izdelki skladni z zahtevami kupcev in da so naši kupci zadovoljni. Sodelovanje pri razvoju EDT pločevine s teksturirano površino, ki je dan danes nepogrešljiv del avtomobilske industrije. Delam v razvoju. Naše glavne naloge so razvoj novih izdelkov, razna testiranja, sodelovanje z razvojnimi oddelki pri kupcih. Skrbim za količinsko kakovostno oskrbo Impola z aluminijem. V podjetju Impol rada delam zato, ker je to stabilno podjetje. Letos je bila izplačena tudi božičnica in 13. plača. Najbolj pomembno pa je to, da se sodelavci dobro razumemo in tvorimo super ekipo. Novi izzivi, nova znanja, finančna stabilnost, finančna neodvisnost, socialna varnost. To so stvari, za kar delam v Impolu. Impol mi je dal priložnost, da sem se izobrazila, dal mi je priložnost za napredovanje in zato rada delam v Impolu, ker se tukaj dobro počutim. Kar naprej, da še spoznate naše prostore delavniške oziroma naše prostore laboratorija. Napravo, v kateri se nahajamo, je priprava za pripravljanje vzorcev za nadaljno mikroskopijo. Da demonstriram. Je naša metalurška pečka. S to našo metalurško pečko lahko izvajamo več različnih stvari. Ena je recimo taljenje aluminija in potem ulivanje aluminija v različne forme. Druga stvar, kaj lahko s to pečko počnemo, pa so toplotne obdelave. Pa pogledamo, kako izgleda pečka od znotraj. Napravo, ki vidite poleg mene, je v bistvu simulator varjenja. Je simulator varjenja, s katerim ponazarjamo varjenje oziroma se učimo čim boljših tehnik kasnejšega varjenja v realnem življenju. Pa poglejmo. To je precizna žagica. S precizno žagico želimo dobiti čim bolj gladek rez za
lažjo potem kasnejšo pripravo vzorcev za mikroskopijo. V nadaljevanju vam želim še pokazati naše mikroskope. Dijaki s pomočjo mikroskopov torej analizirajo različne mikrostrukture materialov, materialov iz aluminija, materialov iz jekla, iz železovih litin in tako naprej. Od tega mikroskopa pa lahko vzorce spremljamo preko kamere, ki signal pošilja na računalnik in lahko na ekranu z večjo sliko analiziramo mikrostrukturo vzorcev. In še zadnja stvar, ki vam jo želim pokazati, je 3D printer, katerega dijaki uporabljajo za izdelavo raznoraznih modelov za kasnejše vlivanje. Prav tako ga pa zelo veliko uporabljajo dijaki pri krožku robotike za izdelavo raznoraznih čipov in vezkov.